Torej, lepo pozdravljeni. Jaz se moram najprej opravičiti zaradi tega, ker bom morda težko govorila. Namreč pred enim tednom me je zagrabil izjemno močan prehlad, ki je trajal cel teden. Ker pa ste tako zelo radikalna skupina, ki navdihuje vse tiste, ki smo nekoč bili in ustrajamo v radikalnosti, nisem rekla ne morem, ampak sem ustrajala pri tistem da, ki sem ga dahnila, mislim, da pred dobrimi 14 dnevi. Torej, to je ena stvar. Pa še to, predavanje bo pravzaprav klasično. Ne bom uporabljala PowerPointa, ker ga nisem mogla pripraviti zaradi tega, ker sem bila vezana na eno zelo težko nalogo, poročilo o zelo obsežni doktorski disertaciji, ki sem ga morala oddati v pravem času, zato da bo lahko prišlo do zagovora in tako dalje. No, bom pa sistematično v petih točkah, pravzaprav, obdelala nekatere stvari, s tem, da bom pa najprej upozorila na to, da sem pozorno prebrala vaš manifest in da sem pravzaprav v manifestu našla celo vrsto izhodišč tudi za današnje predavanje, zraven tega pa še nekaj drugih. No, recimo, kaj se mi zdi zelo pomembno, to samo takole za uvod, v vašem manifestu, namreč izhodišče to, da je žensko delo ni bilo plačano delo, da je to bilo vedno pravzaprav nekaj, kar se je razumelo kot naravno. Potem, da je iz te stroge delitve dela po spolu izhajal pomočniški položaj žensk v plačnem delu. Potem se mi zdi zelo upravičeno tudi vaše upravičevanje upornosti, zakaj je potreben upor. Potem, zakaj je izkoriščanje žensk, torej zdaj, na začetku 21. stoletja, prednostno vprašanje in potem se mi zdi tudi pomembno, da ste opozorili na nekatera novejša arheološka in druga raziskovalna dela, ki pravzaprav potrjujejo upravičenost vašega sedanjega prizadevanja. No, potem pa to razvoj, kako ste predstavili razvoj patriarhata. Jaz poudarjam patriarhata pravzaprav kot načina regulacije v družini. Medtem, ko za celotno družbo, v bistvu je bolj primeren pojem, to kar na začetku povem, moško središčnost ali pa androcentrizem, ki določa, to je ena oblika zgodovinsko prevladujoča seksizma, ki pravzaprav določa prednost moškemu spolu ne glede na njegov maritalni ali zakonski oziroma poročni položaj, ne glede na to, ali je oče ali ne, je veljalo vsaj, koliko so znani zgodovinski viri 3200 do 3300 let, da je torej moški v prednostnem položaju in da mu pravzaprav s tem pritičejo vsi mogoči privilegiji, ki so pač na razpolago v določenem družbenem času in prostoru. No, potem zelo se mi zdi tudi pomembno, da ste v manifestu upozorili na vrednost tega skrbstvenega, oziroma tega nujno potrebnega eksistencialnega dela v celotni reprodukciji družbe. No, mimo grede, znani so podatki, ki jih je, mislim, da torej Mednarodni inštitut za raziskovanje žensk, torej pa INSTRO pri OZN, izoblikoval, namreč smo do katerih je prišel, da približno dve tretjine v svetovnem okviru celotnega proizvoda, ki je potreben za obstoj in reprodukcijo družb, predstavlja pravzaprav žensko plačano in neplačano delo skupaj z otroškim, tudi v glavnem zelo slabo plačanim ali neplačanim delom. No, potem pa glede še ena stvar, ki jo tudi posebej opozarjate, prikrajšanost med drugim, ne, se še vrsta stvari, prikrajšanost žensk pri plačanem delu in pri pokojninah, to je pa zelo aktualna zadeva v sedanji Sloveniji in ženski lobi Slovenije je pred kratkim protestiral oziroma
opozoril vse relevantne nosilce politične oblasti, da se novela, ki predvideva pravzaprav uravnovešanje oziroma dviganje najnižjih pokojnin samo po merilih, ki veljajo za moško upokojevanje, mora spremeniti oziroma da je potrebno upoštevati tiste zakonske norme, ki so veljale spolno različno za upokojevanje. Spolna različnost je pa bila posledica pravzaprav priznavanja ravno tega ženskega dela. O tem bom pa še kasneje spregovorili. No, torej to so izhodišča, za katera sem zelo vesela, da so se našla v manifestu. No, in v nekaterih delih predavanja se bom še kaj dodala k temu, kar ste zapisali. No, neposredni izzivi, ki jih srečamo v množičnih medijih, kadarkoli, ne samo zdaj v 8. marcu, ampak se lepo pojavljajo kar skozi celo leto, da ne rečem skozi leta. Ti izzivi se pravzaprav v glavnem nanašajo na to, da je treba, kot je bilo pred nekaj meseci, da je treba v bistvu priznati, da je feminizem presegel vse meje. Žal mi je nujno delo preprečilo, da bi na to v obliki gostujočega peresa, ker je bilo to objavljeno, tudi odreagirala, ampak je več mlajših kolegic, ki na druge načine pravzaprav odgovarjajo. No, in prav najnovejša stvar, ki vam jo priporočam, koliko še niste prebrali tega, je v zadnji sobotni prilogi dela izpod peresa Irene Šumi in Dane Završek, Ženska v krasnem novem neoliberalnem svetu, kjer je cela vrsta v bistvu podatkov, ki kažejo na to, da problem, kako iziti iz te krize skrajnega ali poznega neoliberalnega kapitalizma, pravzaprav, da je to v bistvu v veliki meri na račun žensk. No, to je en izziv. No, in zanimivo, v tej sobotni prilogi in v tem prispevku teh dveh avtoric je tudi velikokrat omenjena katoliška cerkev kot tista institucija, ki predstavlja pogosto zelo resno oviro vseh tistih delih sveta, kjer je močna. No, in v Sloveniji in v velikem delu Evrope vemo, da je to zelo močna in zato se bom v enem delu predavanja tudi tega dotaknila. No, potem pa je eno stališče, ki me je tudi izzvalo in sem ga danes vzela pravzaprav za prvo. Prvi izziv, na katerega bom potem odgovarjala, to je bilo pa pred enim tednom, oziroma pred šestimi dnevi, tudi v delu objavljeno v zvezi z izdajo dela, ki ga je napisala Manca Renko o življenju Zofke Kveder. No, in v tem prispevku je naslednja ocena o Zofki Kveder, ki jo bom zdaj prebrala. Bila, torej Zofka Kveder, ne, vam je vsem znano, kdo je bil, ne treba tega omenjati posebej. Torej, bila je ena od tistih, ki so ženskam odprle javni prostor, morda celo prva, ki je drastično posegla v svet, v katerem so dominirali moški. Sicer pa se je veliko ukvarjala z vprašanjem, na katero ženske še danes ne vemo odgovora. Kako imeti družino in profesionalno življenje, ne da bi ob tem kdorkoli trpel, ne da bi se ob tem soočale s slabo vestjo. To sem si podčrtala zaradi tega, ker moj prvi odgovor na to trditev, da ne vemo, kako je, ne, mi vemo za odgovor, povezan, odgovor je pa ravno povezan z delovanjem sistema socialne blaginje, ki se je v drugi polovici 20. stoletja, ta sistem, zlasti v Evropi, omejeno in variabilno v kapitalističnih državah in v socialističnih razvijal. No, in jaz se bom pa zdaj za začetek osredotočila predvsem na Slovenijo, zaradi tega, ker je tudi v vašem manifestu en del, ena misel, da je sistem socialne blaginje pravzaprav ostanek socializma. To, da je ostanek socializma, drži, predvsem pa je plod
zgodnjega socializma. In o tem mislim nekaj spregovoriti, zaradi tega, ker opažam, da nekateri, lahko bi rekli, humano, enakopravnostno ali egalitarno usmerjeni, iščejo odgovore na vprašanja, kakšne so možnosti za drugačno ureditev in vodenje družbe v prihodnosti najrazličnejših, lahko bi rekli, bolj ali manj eksotičnih deželah, kot je recimo Venezuela ali kaj takega, kjer v drugačnih okoliščinah tudi poskušajo uvajati recimo neke vrste bolj egalitarnih odnosov, ampak v Sloveniji imamo svoje dediščine, kar veliko, in to dediščine, ki so nam jo in nam jo še občasno, kolikor še sploh obstaja v zgodovinskem spominu, zavida marsikdo. Mimo grede, ko smo obravnavali v začetku 21. stoletja, konkretno recimo 2014 na Evropski konferenci o položaju žensk v znanosti, posebnosti dotedanjega razvoja, sem bila takrat predsednica Komisije za ženske v znanosti, no in je predstavnica Evropske komisije izrecno zahtevala, da je bilo treba povečati predstavitev tistega dela Slovenije, ki je kazal na to, kaj se je pravzaprav v Sloveniji v primerjavi z drugimi tako imenovanimi razvitimi demokracijami dogajalo pred letom 1990. To samo mimo grede, tako da ne bi mislili, da gre tukaj za neko nostalgijo ali kaj tako, ampak gre za dejstvo. No in zato bom zdaj začela z enim prispevkom, nekaj odlomkov bom samo prebrala, torej upam, da razumete, da ne morem takole zelo natančnih formulacij držati v glavi, ker nisem dramska igralka, ki bi se učila svojih tekstov na pamet, ampak si pomagam, če jih napišem, potem pač s tem, da jih preverim in tudi komentiram. Ne? No, leta, pazite, pred več kot 30 leti je bilo v Sloveniji zelo aktualno vprašanje podaljšanja porodniškega dopusta. Zaradi tega, ker je v nekaterih delih takratne Jugoslavije bila, ampak ne zaradi humanizacije odnosov med spoloma, pač pa zaradi drugih razlogov, ki so se pozneje pokazali, bolj zaradi demografskih, rodnostnih razlogov, je bila že uveljavljena enoletni dopust za porodniški dopust in dopust za njegovo otroka. V Sloveniji smo bili pravzaprav dolgo čas, več časa nekako v ozadju in je še vedno veljala regulacija iz, mislim, iz leta 78, ki je bila nižja, čeprav nižja kot eno leto. No in v tem času je bila opravljena velika interdisciplinarna raziskava, in torej od demografskih do psiholoških in drugih vidikov. No in v svojem sociološkem delu sem pravzaprav utemeljila tudi potrebo po daljšem porodniškem dopustu. Zakaj? Zaradi tega, ker se je to kazalo kot zelo humana rešitev, ki bi v veliki meri pripomogla k temu, da bi se lahko zaposlene ženske, in teh je bilo takrat v Sloveniji od vse aktivne ženske populacije, več kot 4/5, 83% še nekaj, da bi se pravzaprav lahko po eni strani posvetile temu, kar, zdaj bom pa rekla čist pole, kot bi kakšna desničarka rekla, kar jim veleva naravna vloga. Skratka, ker da enkrat še moški ne pravijo, ne, in tudi kloniranje pri človeški vrsti še ni, kako rekla, uspelo. Verjetno pa je v glavah marsi takšnih elit sedanjih, ki so izrazito digitalizirani, tako naprej, verjetno to pustimo. Skratka, v tem času je bilo vprašanje zelo povezano z enakopravnostjo žensk. In se je zanimivo, ne, v 70-ih letih in v 80-ih letih se je v Sloveniji zelo, zelo pogosto povezovalo vprašanje enakopravnosti prav z družino. Mimo grede, ko sem imela stike z recimo nemškimi sociologinjami ali s katerimi drugimi iz takrat
za nekatere bajnih, vzornih držav, so se vse čudile, pa kaj ti vedno nekaj govoriš o družini. Pa sem jim jaz potem dokazovala, da je v bistvu temeljno vprašanje ravno to, in to za večino ženskega spola, za tiste, ki so privilegirane in ki si lahko privoščijo od dojil, varošk in tako naprej, za tiste ni problem, ni bil nikoli v zgodovini problem in tudi nikoli ne bo in tako naprej. No, ampak zanimivo, ne? Šele v začetku tega stoletja je pravzaprav vprašanje usklajevanja, plačanega dela in družine postalo aktualno v Evropski komisiji. Medtem, ko je prej to obveljalo nekako, kot da ne sodi k ta pravemu feminizmu. In tako so se mimo grede tudi nekatere v domačem okolju obnašali, ko se je pravzaprav te stvari razpravljalo. No, to zdi bo zdaj tak, je bil en uvod, zelo pa nekaj prebrala. Računajte, pred več kot 30 leti je bilo to pisano, zdaj relata refero. Torej, povedala bom tako, kako je zapisano. Bilo objavljeno v teoriji in praksi, je pa tudi v enem poglavju, v moji knjigi Sociologija in seksizem. Postopno se ob ženski, ekonomski in politični emancipaciji ustvarjajo temelji za razbitje začaranega kroga, ki je zaenkrat še dokaj trden in se omejuje na žensko kot v bistvu celostno neenakopravno in odvisno družinsko bitje. Glavne sestavine tega kroga so ideološke predstave o tem, kaj je za žensko najustreznejša družbena vloga, oklepajo redukcija na materinstvo in družinska družbenost. Potem, kljub novim načelom, še delno obstajajo. Torej te ideološke, ne? Torej bo, so delno obstajajo, ampak to, kar se pa sedaj dogaja, v zadnjih 30 letih, pa še vedno bolj obstajajo takšne stvari, to tudi v manifestu izraženo. Potem, te vplivajo, te ideološke, ne? V bistvu definicije, kaj je pravo normalno, žensko, kaj moško. Te vplivajo na razlike v socializaciji dečkov in deklic, mimo glede strogo diferenciacijo po spolu je v sredini 20. stoletja zagovarjal svetovno najpomembnejših sociologov, pri katerem so se tudi naši sociologi, moški kolegi, šolali in bili prepričani, da je tisto super znanost, ki jo je treba upeljevati. Tako da to ni, torej obstoji teh diferenciranih pristopov pri socializaciji, torej pri vzgoju in izobraževanju, to ni nekaj, kar bi obstajalo kar tako samo v sebi, ampak je na v bistvu religijske podlage, ki so imele dolgo, dolgo preteklost, se potem zlasti od 19. in zlasti 20. stoletju navezala znanost, ki je pomagala dosegati ravno tak cilj. Potem, socializacija vpliva na izbiro poklica, feminizirani pomočniški poklici. Zelo jasno, tudi vaše manifestu sedaj, zaradi tega, ker so določeni poklici feminizirani, se pač to nekako razume, da je to normalno, kajti naj bi šlo samo za podaljšano delovanje, ki je sicer značilno za ženske, kot v bistvu družinsko zamenjeno bitje, ne? In s tem je povezana cela vrsta potem tudi problemov. Potem vse to vpliva na neenakopravne možnosti za poklicno in širše družbeno uveljavljanje, na nižji poprečni osebni dohodek, torej ta je večkrat še razumljen le kot dodatek dohodkom moškega, mimo grede. To je izredno pomembno, da so pravzaprav celi sistemi socialne blaginje v nekaterih državah, recimo, primer je bila recimo Velika Britanija, so postavljeni prav na to, da je tako imenovana 1,5 osebe so tisti, ki so skrbniki, ki služijo denar. To pomeni en moški dohodek in polovica ženskega. In ta polovica ženskega omogoča, da se ženske sicer na trg plačanega dela spustijo, ampak samo toliko, koliko jim dopušča njihova tradicionalna vloga. Torej, one so lahko, recimo 4-urno ali pa manj urno, netipično to, ne, zaposlene, vendar
samo v omejenem obsegu, da ni ta vloga kratena. To pa pomeni, ta primarna, to pa pomeni, da je z vidika družbene organizacije vprašanje zagotavljanja javnih storitev, ki naj razbremenijo recimo zaposleno žensko, popolnoma brez ali pa popolnoma na madinah, na mejah, ni več ni pomembno. In tudi tak način 1,5 recimo skrbništva za družino, tak način v bistvu prispeva k reprodukciji statusa quo, tako z vidika razrednih neenakosti, kot z vidika spolne hierarhije. No, torej, gre za to, da se tukaj pravzaprav v bistvu se pa kaže to pogosto kot ženskam zelo prijazno. V ta okvir ženskam zelo prijaznega, na vide seveda, delovanja, sodi recimo tudi zelo pogosto priporočeno delo na domu in tako naprej, kar se je z novimi informacijsko-komunikacijskimi tehnologijami še olajšalo in tako naprej. In to je samo prvi vides, da je to zelo ugodno, zaradi tega, ker vpliva na celo vas ljudi stvari, kaj mi še tako govorimo, od individualizacije do tega, da se pravzaprav potem recimo vprašanje delovnega časa pravzaprav razbrini in tako naprej, ne? Ker se vse v bistvu enače delovnim časom. No, glejte, še bom malo šla nazaj k svojemu tekstu, zaradi tega, to, kar je bilo prej omenjeno in kar se v sodobnosti kaže kot še bolj aktualno, kot je do takrat, zaradi tega se vedno znova kaže potreba po utrjevanju predstave o ženski in njenem delu kot dopolnilnem in sekundarnem, kar sem pravkar omenila. Takšne vsestransko neenakopravne razmere celo ženske same večkrat sprejmejo kot dane, se z njimi sprijaznijo, saj se že tako mnoge pod vplivom predstav o tem, kaj je prava vloga, pod narekovanjem prava vloga žensk, čutijo krive, ker so z vstopom v javnost, v ekonomijo in politiko zatajile svoje primarno poslanstvo. Tako se vedno znova aktualizira njihova družinska družbenost in krog resnično omejenih možnosti za celostni razvoj je sklenjen. Skratka, od družine preko recimo delne družbenosti, obogateno z vsemi mogočimi tradicionalnimi zapovedmi, nazaj v družino. No, mimo grede, v zvezi s to pravo vlogo, ker v manifestu nekje omenjate tudi različne oblike tega šikaniranja ali pa nadlegovanja oziroma izkoriščanja žensk od seksualnosti do ekonomije. Denimo, ko sem raziskovala spolno nadlegovanje na delovnem mestu, sem med drugim tudi do teh ugotovitev prišla, ki jih je potrdilo več recimo raziskav v tujini, da se je za ženske v plačanem delu razumelo, da so kot neke vrste javno dobro in da se jih lahko kdorkoli dotakne, tudi, mislim, to besedno, ne, fizično, zaradi tega, ker oni so že tako in tako nemoralne, ker so zapustile družino. In zdaj, ker so že naredile prvi korak, lahko potem moško delovno okolje naredi še drugi korak in jih lahko recimo kem tudi spolno nadleguje. To je mimo grede toliko tudi, da vidite, kako je pravzaprav cela vrsta pojavov, ki jih ženske doživljajo, torej od družinske recimo podrejenosti do različnih oblik podrejanja in z njimi povezanega, lahko bi rekli, samoumevnega obnašanja prvega spola zunaj družine. No, jaz potem tu zdaj vidim, da že preveč širim, zato ne bom mogla vsega omenjati, ampak bi pa nekaj stvari še vseeno opozorila. Torej, iz tega teksta daljšega. Razsojanje o dolžini porodniškega dopusta in dopusta za nego majhnega otroka v slovenski družbi mora upoštevati torej tudi zaposlenost roditeljev, ter povprečno število želenih otrok. Torej, zaposlenih je večina mater v Sloveniji, prej smo menila 83,7% in tudi aspiracije sedanjih mladih žensk so praktično vse povezane z zaposlitvijo. Torej je treba to vzeti kot konstanto. Torej, aspiracije mladih žensk po 30-ih letih niso nič drugačne, kvečemu so še večje, zaradi tega, ker se je v tem času pravzaprav se je ustalila, ker je že v začetku 80-ih let bila nadizobraženost žensk v Sloveniji dejstvo,
Torej, večina žensk si ne misli, da bodo samo neke gospodinje. Mimo grede, bil pa je v začetku 80-ih let v Sloveniji en velik projekt razvoja slovenske družbe do leta 2000 in sami moški sociologi, v glavnem nekateri drugi so ga pripravljali in v tistem projektu je bila je bilo predvideno, da so ženske gospodinje. So že takrat predvideli, da naj bi se vrnile nazaj, zaradi tega, ker so ti sociologi delovali v skladu z vladajočo sociologijo ali pa sociološko interpretacijo tistih kolegov moških, ne pa feminističnih sociologin in drugih zgodovina, ki so se takrat že pojavljali s kritičnimi študijami. No, mimo grede sem takrat zelo ostro nastopila proti temu, da se v projektu razvoja do leta 2000, takrat se še ni nič govorilo o kakšni samostojni Sloveniji, čeprav so na ustreznih mestih bili že pripravljeni na to, ne? To pustimo zdaj. Torej, do leta 2000 se je predvidelo pravzaprav, da bi morale ženske se nazaj vrniti na ravno vlogo. Ne? In takratni, lahko bi rekli, izrazito moško-pristranski, male-biased, po angliško, ne? Moško-pristranski sociologi so pravzaprav te težnje po enakopravnosti, po enakih možnostih, ki naj bi se zagotavljale na celi črti pravzaprav, ne samo, ali pa sploh ne samo v spravnimi zapovedmi, ker to je kondicijo sine qua non, vse drugo mora biti še zraven, so imenovali to, da gre za podganjo dirko. Pazite, tudi načini izražanja, da se je ženske enačilo z živalmi, to v bistvu je zelo staro, nasploh v filozofiji, od Aristotela recimo naprej in tako naprej. V Sloveniji imamo od Mahniča naprej, da se ženska, ki hoče nekaj vedeti, ki hoče tudi biti radovedna in ustvarjalna, da se recimo enači z živaljo, ki ovohava in ki hoče se ovohati. In tako, zakaj to omenjam? Mimo grede, zaradi tega, ker je veliko tega še tudi v, lahko bi rekli, v zavesti, ne v podzavesti, kar lepo na površini mnogih plavajo takšne negativne predsodke v ženskah. No, potem, ja, že takrat v začetku 80-ih let sem govorila o tem, da pravzaprav govorite o porodniškem dopustu, za celotno dobo enega leta ni prav, zaradi tega, ker porodniški dopust je v bistvu vezan na biološko funkcijo ženske matere in je omejen lahko na določen čas. V enoletnem obdobju pa ni nobene potrebe, da bi to funkcijo opravljala samo ženska mati. In tako je bilo pravzaprav v tej naši raziskavi v bistvu celotno razpravljanje izoblikovano na predpostavki o delitvi enakopravni oziroma enakovredni delitvi na oba spola. No, in v tem prispevku jaz naprej tudi omenjam, kaj bi to pomenilo z vidika individualnih staršev, moškega in ženske, očeta in matere, kako bi recimo ta zgodna vključitev vplivala na spremembo tistih stereotipov, da morajo moški biti torej nasilni, močni, agresivni in tako naprej, ne kazati čustev in tako naprej. Ne? Mimo grede, ko sem predavala pri sociologiji spolu, sem takole rekla tudi tisti, ki se ukvarja z nego, recimo nebogljenih biti, zlasti otrok, boj težje ubijal ljudi. Ne? Mislim, problem militarizacije je povezan pravzaprav s tem, da se mora ohranjati moški, ta model, vzorec moškega kot agresivnega, močnega in tako naprej. Z družbenega vidika, in to je pa, mislim, stvar prihodnosti, ki se zelo, zelo počasi oblikuje, je pa izjemno pomembna ta delitev zaradi tega, ker delitev na teh obveznosti oziroma nujnih eksistencialno nujnih del na oba spola, zaradi tega, ker bi se s tem zmanjšala ta enostranska obremenitev žensk, ki so v plačanih zaposlitvah, tudi v
manifestu omenjate, da so nižje plače zaradi tega, ker so ženske pogosteje na bolniški zaradi družinskih obveznosti, potem zaradi samega dopusta in tako naprej. Torej, to, da bi se, to se zlo, da bi se enako merno razporedil čas, recimo, daljšega dopusta, daljšega v tem smislu eno leto je sedaj še, ne, bomo videli, koliko časa bodo multinacionalke še to pustile, ker so že začeli govoriti o tem, da to je nek privilegij in tako naprej, jasno, ker je v skladu z racionalnostjo. Torej, cele panoge bi izgubile oznako, da so feminizirane panoge in da zaradi tega ne morejo, recimo, imeti enakega ekonomskega položaja. Zakaj? Zaradi tega, ker bi maskulinizirane panoge bile v bistvu, gledano z velika organizacija celotnega družbenega sistema, bile enakomerno obremenjene. Torej, to je videti, mora biti kot utopično, ampak če ne bo prišlo do kakšne totalne destrukcije vsega, kar je, potem lahko pričakujemo, da se bo verjetno v naslednjih desetletjih, omenjam desetletja, ne leta, zato ker vidimo, da traja zelo veliko časa, da se recimo iz enega tedna pride do 15 dni, pa neplačano, pa potem še malo, pa bomo še to malo skrčili finančne podpore in tako naprej. Skratka, v nekaj naslednjih desetletjih bi se to lahko uredilo in to bi bilo izjemno pomembno z različnih vidikov, torej z individualnega, osebnega vidika, z družbenega vidika, hkrati bi se s tem tudi na ravni, recimo, zavesti še bolj zmanjšala predstava, ne, kaj je normalno žensko, kaj je normalno moško in tem tudi ne bi, recimo, delodajalci pri zaposlovanju začeli vnaprej ženske spraševati ali pa jim celo dajati podpisati odpust izjave, da se prekinjajo delovno razmerje v primeru nosečnosti, ne? Torej, ker bi pač vedeli, da vsak spol potencialno mora določen del svojega časa v aktivni dobi posvetiti tudi biosocialni reprodukciji. In dejansko je v tej smeri pravzaprav rešitev, seveda pa ta, mislim, rešitev, ki bi omogočala zmanjševanje različnih oblik diskriminacije, ki smo jim sedaj priča. Kajti to, torej zmanjševanje diskriminacije, ki je mimo grede zelo pomembno, recimo tudi organizacije Združenih narodov, se ne more dogajati samo na eni ali pa samo v enem delu te družbene strukture, ampak prej ali slej potegne za skratka. Skratka, to je bilo vse že takrat zapisano in potem se je tudi prav zaradi tega, ker so imele ženske tudi določeno vlogo v skupščini republiški, se je doseglo, da je bilo leta 85 izglasovan zakon, po katerem je potem s 1.1.86 bil ta dopust. Vendar pa delitev, mislim, to je pa še stvar, ne, ki je bila takrat lepo zamišljena, tudi še z vidika civilnega delovanja, recimo sveta za družbeno ekonomski položaj žensk in tako naprej, vedno podprta, ampak potem z letom 90 se je pa pravzaprav v imenu modernizacije v bistvu ta proces recimo sistematičnega vključevanja zaustavil, vsaj za dobro desetletje, dokler se pravzaprav ni, to je pa zdaj po ovinku, po obvoznici preko Evropske komisije, potem prišla v Slovenijo pravzaprav zahteva, ne, da se mora pravzaprav stvari, ki so bile že tukaj v nastavkih izoblikovane, da se morajo, ampak ne zaradi, pazite, ne zaradi dediščine, kajti ta dediščina je bila izključena kot nemoderna, nekaj tradicija. Nekaj, kar je absolutno zlo, ampak zato, ker se približujemo Evropski uniji, ker bomo vstopili, je treba pač te stvari spoštovati. Ker med tem časom so pa prav pod vplivom skandinavskih držav, predvsem po letu, ko so 95 leta vstopile, se je pa zelo spremenila ravno strategija glede zagotavljanja enakih možnosti spolov v Evropski komisiji. Tako da je v bistvu, lahko bi rekli, ta, glede,
skandinavske, socialdemokratske v bistvu strategije. So se navdihovale, to vem, ker smo imeli osebne stike, tudi v jugoslovanskem, predvsem slovenskem modelu organizacije življenja, vsakdanjega življenja. On, pri nas je prišlo do zapora, pri njih se je to razvijalo od konca 60-ih let naprej, lahko bi rekli, relativno umirjeno, normalno, postopno in preko Evropske komisije so pravzaprav tiste stvari, kako prišle nazaj v Slovenijo. No? Tako, jaz bi ta delček zdaj končala, no, mislim, da bi kar lepo šlo. Zdaj, naslednja stvar, ki jo mislim, malo se dotaknem, to je točka 2, to bo pa zdaj v nok v manifest, to je izziv je manifest in tudi ta prispevek dveh avtoric od sedanje neoliberalne kapitalizma in stiskanju žensk iz javnega življenja oziroma vračanje, poskus vračanja nazaj domov. Torej, ta prispevek, oziroma iz tega prispevka, ki je pa nastal dve leti kasneje, oziroma bil objavljen 87. leta, torej natanko pred 30 leti, vam bom pa tudi nekaj malenkosti prebrala, namreč naslov tega je pa bilo žensko plačano delo, racionalnost in kriza države blaginje. Torej, kriza države blaginje se je v bistvu začela v Evropi v drugi polovici 70. let, in to je bila takrat tako imenovana naftna kriza. No in takrat so se pravzaprav začeli rušiti zelo postopno in z najrazličnejšimi opravičili temelji, na katerih je pravzaprav vse v veliki meri že, kolikor se je do takrat uveljavila v praksi enakopravnost spolov. Zoper to rušenje sistema blaginje, ki mimo grede smo imeli v Evropi nekaj glavnih modelov, to vam je verjetno tisti, ki študira, ker je to slovje znamo, torej rušenje, oziroma kritika tega rušenja je zelo intenzivno potekala ravno v tistih državah, kjer so pravzaprav bili že zreli družbeni pogoji. To pomeni, da so ženske bile po eni strani že kritična masa v znanstvenem delovanju, da je bilo že očitno, kakšne so prednosti recimo tako imenovanega javnega sektora izobraževanja, javno zagotovljenega zdravstva, potem urejenega varovanja ljudi, ki niso več sposobni za aktivno delo, pokojninski sistemi in tako naprej. Skratka, vrtci, šole, zdravstveni domovi in to. No in zelo veliko je takrat bilo storjenega na Norveškem, tudi na Švedskem, ampak ena od zelo pomembnih, tudi teoretično inovativnih zamisli je recimo bila pred več kot 30 leti, na začetku 80 let, oblikovana strani norveške sociologinje, recimo Hildur V, ki je zoper tisto klasično, racionalno organizacijo, na kateri temeljijo vse oblike kapitalizma, od zgodnega pa do sodobnega, skrajnega, poznega, neoliberalnega in tako naprej, postavila tako imenovano humano racionalnost. Torej, zakaj gre pri humani racionalnosti? Pri humani racionalnosti gre prav za to, da se produkcija dobrin ne razume več kot absolutno nadrejena produkciji ljudi, ali po Engelsovo. Narejanje ljudi je enakovredno narejanju stvari. Torej, to je ta humana racionalnost, ki jo je ta sociologinja vnesla v sociološko misel, ampak mimo grede, da ne boste mislili, da je to bilo zelo sprejeto pri večini, ki je pa. To je pač bilo in jaz sem to na veliko razširjala v svojem krogu in tako naprej. Norveške sociologinje so še Kari Vernes in nekatere druge so v marsikaj temu dodale, ampak je ostalo nekaj časa, dokler ni nekako prišlo do močnejšega prodora
tega feminističnega pogleda v družboslovju je ostalo še kar lepo, ko bi rekla, v vati, miru, mirovalo, ali pa bilo je zamrznjeno. Skratka, ko se je pojavila ta kriza države blaginje, pa sistema blaginje, so bile ženske najprej na udaru, ne, da je preveč razkošno, recimo to, da, je, da, imajo, da so vrtci, potem, da takšna, takšen red ne vodi dovolj skrbi za individualni razvoj, pa da je vsak človek nekaj posebnega. Res, vsak človek je nekaj posebnega, ampak veliko posebnih posebnosti, ki so v enakem položaju, imajo tudi določene skupne probleme. Ne? Mimo grede, ker to je za vsako delovanje, ki je povezano z nemočnimi, zelo pomembno spoznanje, namreč v vsej zgodovini so se nosilci moči znali zelo dobro o vsej svoji individualnosti, o individualnih muhah, potrebah in interesih organizirati kolektivno. Kadarkoli so se v zgodovini poskušali organizirati nosilci nemočnih pozicij ali podrejeni nemočni, takrat je to bilo nekaj nenormalnega, nekaj, kar je bilo treba z vsemi sredstvi duhovnega, pa ne samo duhovnega, ampak zelo pogosto fizičnega uničevanja oziroma nasilja preganjati. Na njim zato imamo dovolj izkušen v, tudi v novejšem, pred novejšem času, ko se je recimo tudi v okviru, lahko bi rekli, glavnega toka sociologije, pravzaprav se je kopičilo znanja, ki so pomagala krepiti moč močnim. In se je zanemarjalo znanja, ki, so, ki bi potencialno lahko koristila tudi nemočnim. No, zdaj, pri, če gremo zdaj pri tej sistemu vladine, jaz zdaj tega ne bom vsega omenjala, kar je napisanega, ampak bom samo eno misel povedala, to je Silvija Robotom, 1983, ko je analizirala, kaj pomeni odvisnost žensk v takratnem pač, obdobju kapitalizma od moških, kar je bilo v bistvu torej, v Angliji in če marsikaj drugje še vedno na ideološki ravni postavljeno kot vzorec in kot ideale. No in ona je med drugim omenila, da ženske delujejo kot, ki so doma, ki so odvisne, to je pomembno, ki so odvisne, ne? Ali da so polovično ali kakorkoli atipično zaposlene, ali pa da so samo v družini z družinskim delom. Da ženske delujejo kot varnostni ventil, kritični potencial se uporablja proti njim in proti delovskemu razredu. Kapitalizmu zelo, citiram, se zelo ustreza, če lahko prepriča soproge, da nasprotujejo možem, ki štrajkajo, ali da tešijo moške zaradi pomankanja kontrole na delovnem mestu s pravico, da gospodarijo doma. In to je izredno pomembna misel. Zakaj? Zaradi tega, ker je razredna neenakost se v androcentričnem redu vedno dopolnjevala in po svoje seksistično blažila tako, da se je depriviranim, prikrajšanim moškim, ki predstavljajo večino prebivalcev moškega spola, omogočilo dominiranje, gospodovanje v družini. In zato so bile ženske večinskih plasti tiste, ki so pravzaprav bile tarča vseh vrst prisile in vseh vrst nadrejenosti. Če gremo po vrsti, če so bile samo v družini, torej od svojega gospodarja, odvisne, ne, od moža, ki mu je bilo zapovedano, da je on tisti, ki je gospodar. Zakaj? Zato, ker če je bil doma, gospodar je lahko negativne izkušnje iz svojega delovnega mesta nekaj izpel, če tako rečemo, domačem okolju, izrazil, stresil se je na svoje ves, jezal, recimo, na dodo, ženo, na dodo,
No, če so ženske največji plasti in pogosto so se morale zaposlovati, torej govorim zdaj o obdobju kapitalizma, ne, zunaj doma so bile deležne, torej s strani nadrejenih neposredno v delovnem okolju in povrh vsega je bila celotna zakonodaja takšna, da je pravzaprav podrejen položaj cementirala oziroma utrjevala. Če so se istočasno so lahko bile te, če so se pa te ženske zaposlile recimo pri kot varuške, dojilje in tako naprej, skratka v storitvenih privatnih storitvenih dejavnostih pri redkem, ampak sloju bogatih, so pa bile odvisne tako od moških gospodarjev kot od gospodaric. Mimogrede, gospodarice so ravno tako pravzaprav vse lahko izključevale gospodarice na visokih ekonomsko dobro stoječih položajih, so se izključevale lahko iz svojih tistih tako imenovanih naravnih vlog, ne, da ni bilo treba skrbeti za to, kaj se bo skuhalo, kako, kdo bo otroka nahranil in tako naprej, ne, kdo bo otrok prav. Skratka, večina žensk je bila pod večkratnim pritiskom in mimo grede v tem korenini tudi to, da se je toliko nasilja ohranilo do sodobnosti za tako imenovanimi štirimi, za domačimi zidovi, ne, v družini, zaradi tega, ker je to bila, lahko bi rekla, niša, kjer se je dominacija nehala. Ta veriga, ne, družbene dominacije po spolu se je potem tukaj nehala. Ne. Istočasno je pa na te ženske pritiskala ta razredna prisila, ki jih je pa spet po svoje prisilila, da so se zaposlovali, s čimer so pa pravzaprav potem nekako orale ledino, ki je pa bila kontraproduktivna, če tako rečemo, ker so se potem začenjale postopno zavirati svoje vloge in te vloge so se pa toliko bolj tudi zavedale, koliko bolj so prihajale do spoznanj, tudi s pomočjo, lahko bi rekli, nepristranske znanosti, ki je pa niso samo ženske, ampak tudi nekateri moški, ne, govili. Torej, to, skratka, sodobnosti je problem te racionalnosti, da je postala v bistvu, kako bi rekla, super racionalnost, ko pravzaprav se je do skrajnosti, recimo, se človek razume kot stroj, kot številka. Večina, tisti, ki pravzaprav morajo neposredno ustvarjati dobrine. Medtem, ko se oddaljenost odločevalcev pravzaprav povečuje. No in če ste gledali oddajo o Silicijevi dolini, prejšnji torek, ste videli, da si ti nosilci ekonomske moči, ki pa imajo vedno večjo moč tudi na političnem področju, tudi zamišljajo popolno prostorsko ločitev. Še bolj, kot je sedaj, ko so ograjeni in tako naprej, ampak prostorsko ločitev tako imenovanih vladajočih mestih. Zdaj grem naprej, ker čas hiti, jaz imam pa predvidenih še precej stvari, ampak bom se eno pravočasno končala, zato da vas ne bom preveč molila. Povezujem pa stvari, ki so med sabo povezane in ki se pogosto ne povezujejo, zato ker se vsak pravzaprav usmeri v eno ožje področje svoje in potem tam poglavlja, kar je zelo vredo, ampak potrebna je pa tudi nekako sinteza. No, prej sem omenila, da je v tej zadnji sobotni prilogi na več mestih bila omenjena katoliška cerkev. No in s katoliško cerkvijo se pravzaprav ukvarjam že kar vrsto desetletij. No in zdaj vam bom samo nekaj stvari prebrala, ki oziroma predstavila iz teksta, ki sem ga Katoliški feminizem in prikriti seksizem, torej, ki sem ga in na sociološkem srečanju imela leta 2014, ampak je to v bistvu bilo prej že navzoče v različnih tekstih in je tudi še kasneje. Torej, zakaj, torej, takole, povečana družbena enakost spolov, kolikor jo beležimo, oziroma koliko smo jih priča, recimo v Evropi, pa tudi drugje, je nastala
ne zaradi prizadevanj katerekoli cerkve kot dolgotrajne institucije, ki utrjuje in širi določen religijski nauk, ampak v glavnem vse zaradi nasprotovanja cerkve. To je tipičen primer, ker je v našem okolju zelo pomembna katoliške cerkve. Torej, katoliška cerkev se je pa ob tem, ko so se začele ženske osamosvajati, oziroma ko so začenjale postajati manj odvisna ali pa začetno neodvisna človeška bitja, se je katoliška cerkev počutila ogroženo. No in zakaj je večja enakost spolov nevarna za katoliško cerkev? Bom pa prebrala tako hitreje. Torej, večja samourejevalnost žensk, ki temelji na povečevanju neodvisnosti žensk, je nevarna, ker ogroža monopol cerkve kot ključne družbeno-vezivne ali družbeno-integrativne, družbeno-vezivne institucije v upravljanju največje industrije na svetu. To je narejanje ljudi. Največja industrija na svetu. Dejstvo je to. Vsaj polovica človeštva je v to, ne, vpleta in bo še. Vsaj vi ne boste, pa tudi jaz ne bom. Jaz ne bom, pa tudi vi ne boste dočakali verjetno, ne, da bi se začelo to industrijsko delati. Ker robote bo treba tudi narediti, jih bojo ljudje delali, ne, in te ljudi bo pa treba tudi narediti in zgoditi in tako naprej. Ne. Torej, postopna erozija androcentričnega in moško-središčnega družbenega reda razkraja tradicionalni spolni red, o tem smo že nekaj zdaj govorili, katerega temelj je natančno določena in strogo varovana spolno neenaka identiteta in družbena vloga žensk in moških. Preprosto, in to je v vseh dokumentih in v vsakdanji praksi očitno, ženski je določena pomočniška vloga in ne samostojen od moškega odvisen položaj, kar je po teoloških razlagah neločljivo povezano z žensko roditeljsko zmogljivostjo. Torej, zaradi tega, ker ženske rojevajo, predvsem tega biološkega dejstva, se jim potem pač pripisuje pomočniška vloga. V časopisu za kritiko znanosti in mišljenja, v tej številki, ki bo zdaj išla, boste lahko se bolj podrobno, če kdo bere, seznanili z kako stara so ta stališča v mojem tekstu upravljanje, torej upravljanje spolnosti in družbena neenakost spolov, ker sem pred enim tednom dobro končala, no, pa je že v teku za tisk. Torej, naprej. Dejstvo je, da pa v procesih sekularizacije, posvetovanja, zlasti v drugi polovici 20. stoletja, ki je bilo očitno tudi v slovenski družbi, pa ne samo v tej, ampak praktično v vseh, vključno z Irsko, na Poljskem malo manj, na Hrvaškem še manj, torej v času sekularizacije in v času, ko so se vzpostavile ravno te storitvene dejavnosti kot dejavnosti znotraj tega sistema rabinje in države rabinje, se je ta prisilnost cerkvenih zapovedi, kako se morajo ženske obnašati na reproduktivnem in sploh na celotnem področju svojega delovanja, so se nekoliko zrahljali. Oziroma bila je dana, oziroma je še dana tudi možnost, ne, izbire. To mimogrede je zanimivo, ker so potem izbire, ki so izrazito nasprotne katoliškim, denimo doktrinarnim razlagam in zapovedim, ženske lahko pač izdelajo nekaj drugega, popolnoma nasprotnega. To je primer recimo pri regulaciji rojstva. Kljub temu, da so verne, recimo pa se zaradi denimo socialnih ali drugih razlogov odločajo za prekinitev nosečnosti. To, da so se ženske začenjale v bistvu ločevati postopno od odvisnosti, od enostranske odvisnosti, od moškega, moža, je pa v cerkvenih interpretacijah posledica tako imenovanega brezbožnega feminizma. Brezbožen feminizem
je pa pravzaprav nekaj, kar je zelo, zelo nevarno. To je delo, ki je stvar padlih angelov, hudičevo delo in tako naprej. Najbolj grozno in najbolj hudičevo je pa, kadar je hudiča rdeče barve. Jaz to malce slikovito povem, ampak to je dejstvo, ki ga boste lahko našli v drugih besedah izraženega. No in to je, kako rekla, to pa potem velja zlasti za mislim, tak brezbožni feminizem je pa zlasti bil nevaren v tistih deželah, ki so potem postale po letu 1989 tako imenovane postsocialistične. Ne? No, in zato, da bi se ta brezbožni feminizem pravzaprav odpravil in da bi se ženske na lep način nekako pomirile, da bi se jim dopovedalo, da so v sodobnosti, da so krasno enakopravne, ampak enakopravne na svoj način. Na svoj poseben način, s tem, da se upošteva njihova specifična ženskost. Specifična ženskost pa pomeni to, kar je zelo lepo bilo pred skoraj 30 leti v apostolskem pismu o dostojanstvu žene, znamenitem pismu Mulier z dignitatem, ki ga je zapisal Janez Pavel II, torej 1988, eno leto zatem smo ga imeli v slovenskem prevodu, kar je zapisano. No, zdaj bom ključne značilnosti tega sodobnega katoliškega feminizma. Mimo grede, zanimivo je to, da na terminološki ravni gre tudi za posodobitev, namreč ker pojem feminizma je bil prej popolnoma nesprejemljiv, grozno. In tiste tudi feministične teologinje so bile pravzaprav vse izključevane oziroma zasmehovane, zasramovane in tako naprej, ker se je znotraj teološke misli tudi teološko-feministični teologinja pojavljala. So se pojavljale zelo podobne kritike obstoječega spolnega in razrednega reda, kot so se pojavljale v posvetni sferi pri recimo kritičnih raziskovalkah in raziskovalcih. No, kaj zelo na kratko, kaj je bistveno, na čem temelji spolni red v tem katoliškem ali novem feminizmu. Torej, identiteta ženske je skrčena na njeno reproduktivno vlogo ali preprosto ženska je žena, je mati. Zakaj ženska je žena, je mati? Zaradi tega, ker se materinstvo kot normalno priznava samo, kolikor je v okviru zakonske zveze. Zakonska zveza je pa določena kot sveto dejanje, kot zakrament, torej dejanje, ki na poseben način poveže to zemskega človeka z božjim bitjem. Ima potem zapoved, kako se mora obnašati drugačno težo, kot če bi to bil samo civilni akt. Mimo grede, to, da se bi crkveno sklenjena zakonska zveza priznala enak, da bi se priznal status veljave kot civilno sklenjena zakonska zveza, to je eden od še nedoseženih ciljev v strategiji katoliške cerkve na Slovenskem v 21. stoletju. In to, da je, če bi to se zgodilo, potem pomeni, da ni več potrebne civilne zveze, zaradi tega, ker je lahko samo katoliško cerkveno sklenjena. In to bi pa pomenilo pravzaprav nadaljni korak v monopolizaciji duhovnega in sicer torej, življenja in regulativov. Ampak hočem reči, to je eden od eksplicitnih ciljev, ki je od leta 2002 v veljavi in ki ga zelo pogosto, če spremljate, omenjajo najvišji cerkveni predstavniki, ne rečem dostojanstveniki, zato ker ta pojem ni skladen z njihovo realno vlogo, čeprav se tako označujejo, ne? Ampak od samo oznake do samo dejavnosti je pa zelo, mislim, skoraj da nepremostljiv, brezno. Skratka, to poudarjajo, to še ni. Pa še ena druga stvar, ki je tudi zelo aktualna, drugi cilj, da še ni verouka v vseh javnih šolah. To doseženo, potem pa imamo Božje kraljestvo na zemlji in konec, potem je pa komunizem do konca strh in zlomljen, zato ker Sloveniji naj bi bil najhujši sovražnik za vse, kar je zvega ravno komunizem.
Torej, ženska kot žena, mati, je nosilka zgoščene ljubezni. Na enem mestu vi omenjate tudi ljubezen. Ne? Kako pravzaprav nastopa ljubezen kot neke vrste duhovno plačilno sredstvo. Ne? Ženska pa po definiciji mora biti in ona mora biti, ona mora ljubiti ne samo o, kako bi rekla, ona za sebe kot osebo, ampak ona mora ljubiti za sebe kot nosilko družine. In v tem smislu mora ona tudi biti zelo, zelo povezana z Bogom in zaradi tega, recimo, smo srečevali, so zapisane bile, da nimo pred 100 leti zapovedi, kako mora žena, mati tudi moliti za več ljudi, ne samo za se. To pomeni za to, za celo družino. Mislim, mimo grede, molitev je tipično sredstvo, ki pravzaprav odmika človeka od presojanja lastne izkušnje. Presojanje lastne izkušnje je pa bilo, da nimo v glavnem toku družboslovja, izključeno kot nekaj odklonskega, napačnega. In to je pa isto ravno v religiji. Ne sme se dvomiti, da pa bi ne prišel sploh do misli o dvoma, ali je to prav, kar se dogaja recimo nam ali pa večini in tako naprej, da pa sploh do tega ne bi prišel, pa moraš moliti. Moraš moliti, ora et labora. Ne? Oziroma, zdaj to je bilo v najnovejšem času, to pa Renata Salecer, tudi v zadnji prilogi, sobotne priloge, piše o tem, zdaj bi v bistvu lahko rekli, da delaj in uživaj. Ne? Prej je bilo delaj in moli, zdaj pa delaj in uživaj, če nisi religiozen, zaradi tega, da si ti vzameš pravzaprav užitek, na delo kot užitek, zato da ti pravzaprav še bolj uživaš v tem delu, pa če delaš 14 ur na dan, pa če si za 7 ur plačan, pa še bolj uživaš, zaradi tega, ker je to je ukaz. To je, kako bi rekla, eno je molitev, ne, kot sredstvo, drugo je pa to užitek, zdaj najnovejšem času. To so modifikacije, način je pa isti, pravzaprav odmikanje ljudi od tega, da bi kot inteligentna, kot razumska bitja razsojali v skladu s svojimi izkušnjami in z merili, ki jim niso vsiljena. To je pomembno. Zaradi tega, ker če so merila vsiljena, kaj je normalno, to smo že slišali, potem so lahko popolnoma nasprotna od tistega, kar je po lastnih izkušnjah razumljeno kot normalno. Torej, ženska mora biti za druge. Na tem altruizmu biti za druge v veliki meri temelji nižje plačevanje feminiziranih panog. Ker se razume, ženska tako in tako mora biti po definiciji altruistična, zato jo je pa že Bog tako ustvaril in zaradi tega je že Marija rekla fiat voluntas tua, torej naj se zgodi tvoja volja in zdaj je to interpretacija, ravno v tem pismu o dostojanstvu, da je to svobodna odločitev. Pazite, že drugo tako, ne? Feminizam imaš zdaj, nov, pa imaš svobodno odločitev, da si podrejen. In kaj hočeš potem več? Izbrala si jo svobodno, da je podrejena in da je dekla gospodova. Mislim, mimo grede, zdaj ni več moderno, tudi v teoloških besedilih reče dekla, ampak je to zdaj služavnica ali kaj tako. Zaradi tega, ker se tudi jezikovna kultura se posodablja, zato da je videti lepše, ne? Da ni tako tuje, kot bi, da bi bilo recimo pred 100 leti. Ne? No, potem, druga značilnost je strogo urejanje in nadzorovanje ženske kot matere, to preko zakonske zveze. Materinstvo je posebna poklicanost, to je Božje razodetje in je podlaga za priznavanje človeškega dostojanstva ženske. Pazite, to je zelo pomembno. Zelo veliko je, recimo, govora o dostojanstvu, ampak kaj je podlaga za priznavanje dostojanstva? Ne tisto, kar se običajno misli, da bi bila enaka merila, recimo, za oba spola in podobno, ne? Ali pa to, koliko ti sam ustvariš, koliko si pošten in tako naprej. Ne, ampak to, da spoštuješ v bistvu ta svoj položaj kot pomočnica in da ne ogovarjaš Božji volji. To je pogoj za priznavanje dostojanstva ženske in da se tega ženska tudi zaveda. No, in zakaj je potem z tega velika emancipacija silno nevarna? Zaradi tega, ker vodi, kot je v tem pismu zapisano, v izgubo bistvenega bogatstva ženske, to pa je naravna lastnost ženske kot čutečega, bogobližnjega bitja in nevarnost je ta, ker to vodi v pomoženje.
torej maskulinizacijo. Mimo grede, tega je zelo veliko odkole, tudi v vsakdanjem kavarniškem kramljanju, ki pa se je preselilo pri nas tudi v državni zbor in tam lepo domuje, občasno priplava na dan. Namreč, ko govori o tem, da če recimo je kakšna ženska, mimo grede, ki se bolj ravna po merilih moškega delovanja, je potem označena kot možača, ampak kot možače so označene tudi tiste, ki so lahko še tako ženstvene, še tako nežne in še tako fine, pa se samo, da se borijo za svoje pravice, pa je že nevarnost tukaj. Ne? No, potem, ja, še tole, potem, no, ne vsega ne more praviti, samo še nekaj postvari. Torej, ta katoliški feminizem naj bi, po katoliški feministični razlagi, naj bi ženske v sodobnosti pretirano poudarjale svojo podrejenost in neenakopravnost, ter naj bi postajale nasprotnice moški, kar pa naj bi vodilo v škodljivo, citiram, škodljivo zmešnjavo, ki ima takojšnje in smrtonosne učinke na strukturo družine. Si predstavljate, ne, na, o takih udarnih razlagah, se recimo potem naši božji otroci, ta organizacija in drugi, mislim, se potem ravnajo in v tem se inspirirajo. Ne? Ja, mogoče še, samo še to. Katoliški feminizem priporoča, da bi se oba spola zavedla pomembnosti svoje svetosti, ter svetosti sleherne človeške osebe, življenja in drugi živi biti, ter se izvila iz začaranega kroga težnja pomoči in prevladi. Odmisliti je treba razmerja moči v družbi in tudi oblasti, sprejeti je treba torej to različnost, za katero smo videli, kaj se steka pri ženski, in potem bo vse v redu in potem bo feminizem sprejemljiv. Ne bo več feminizem, feministka in tako dalje, ženika in beseda zasramovanja. No, mogoče še tole, ker se je potem, ko so pravzaprav prvi plodovi enako prizadevanj za enak položaj obeh spolov postali bolj vidni, so se tudi različne fundamentalistične organizacije, tako v okviru krščanstva, različnih crkvah, tudi katoliške cirkve in v okviru drugih religij, recimo in drugih crkva pojavile. No in tako je recimo bila v enem od krščanskih fundamentalističnih, predsednik ene od fundamentalističnih organizacij, označil svetovno konferenco v Pekingu pred 22 leti kot najbolj krvav križarski pohod v zgodovini človeštva. Torej to, kar je organizacija Združenih narodov, v bistvu od leta 75 naprej, z 75 mednarodno leto žensk in potem 20 leti, kar je nekako privedla do pekinške konference, v kateri je bilo izrecno podarjeno, da so človekove pravice tudi ženske pravice, in to naj bi bil največji križarski pohod v zgodovini človeštva. Skratka, vidite zdaj, kakšno je stanje na tem področju, zato ni naključje, če se dejansko velikokrat kot ovira pri nadaljevanju ali pa vsaj pri zaustavljanju teh tendenc po repatriarhalizaciji pojavljajo različna stališča in tudi različni konkretni nosilci, ki se inspirirajo v delovanju katoliške cerkve. Ja, jaz imam še celo vrsto stvari, ampak mislim, da ne bo prišlo do tega, da bi vam to lahko kaj povedala. Tako da, ker imamo še četrt ure časa, da vidim samo, če je res kaj nekaj zelo nujnega, da povem, potem bi pa vsemšala, da bi še lahko bi prišli do besede. Jaz se tudi oproščam, zato ker, ko bi rekla, ne grem takole, ne, čist sistematično, od A do Ž, zato ker celo vrsto iz abecede vi dobro poznate. Ja, kako je zdaj tule v Sloveniji, ne? Torej, konc 80-ih let se je, in potem v začetku 90-ih smo v Sloveniji poslušali večno zelene melodije, ala novi katoliški, ali novi ali katoliški feminizem, kako je treba vrniti ženske k njihovi naravni vlogi in tako naprej. No, in kdor je pač spremljal že prej, kaj se je dogajalo, recimo
in kako je katoliška cerkev nastopala, ker konkretno v Sloveniji, v vsa prizadevanja, recimo, da bi se ženskam omogočilo večjo samostojnost in neodvisnost, zlasti na področju reproduktivnega obnašanja, so bila izrazito zavračana ves čas žen in to, potem se je ves čas tudi vsa prizadevanja, denimo, za kontracepcijo enačilo s splavom, splav je pa enako umor, to pomeni, da se je v socializmu, so se trudili, da bi bilo čim več morilk. Torej, to je bistvena rdeča nit, ki se vleče ne šele po letu 90, ampak se vleče kontinuirano skozi celo obdobje, v bistvu po drugi svetovni vojni, s tem, da je po letu 90 to postalo veliko bolj udarno in je postalo tudi podprto, takšno stališče je postalo v bistvu podprto na ravni najvišjih nosilcev državne oblasti. In to se je pokazalo v različnih predvidenih ukrepih v državnem zboru ali pa že prej, recimo pri oblikovanju slovenske ustave leta 91, ko je šlo za to, da bi se na vsak način zbrisal tisti člen v slovenski republiški ustavi, po katerem so ženske imele svobodo do odločanja o rojstvu otrok. Pa še tole mimo grede, zato ker vidim, da je tudi manifesto Pravica do splava. Mislim, da ni najbolje, da se vsi ukrepi za zagotavljanje avtonomnosti žensk na področju upravljanja rodnostnega obnašanja enačijo, ali pa da se potem strnejo v pravice do splava. Splav je samo ena in to ne najbolj zaželena oblika. Ravno ta, lahko bi rekli, gonja zoper emancipacijo žensk, je vse skupaj skrčila na splav, zato da bi lahko upravičila kot veliko bolj humana svoja prizadevanja, katerih cilj pa je bil to, da je treba spoštovati svetost življenja od oploditve naprej. Zato ste, veste, kako to zdaj poteka, kako imamo v Sloveniji, kako rekla, dve veliki akciji, ki sta prispevali k temu, da se je s približno eno petino slovenskega prebivalstva najprej zrušil ta predlog družinskega zakonika in potem še novela, ne zdaj po dve leti in tako naprej. Skratka, to so stvari, ki so zelo aktualne. Skratka, v Sloveniji se v bistvu po letu 90 naprej neprekinjeno srečujemo s težnjo, da bi se pravzaprav ženskam ta možnost izbire zmanjšala, pa bodi si, da gre za prikrite ukrepe, predvidene ukrepe, kot je recimo, da se vrže kontraceptivna sredstva iz liste zdravil, ki se dobijo na recept, ali da se predlaga v imenu ljubezni do mater, podaljšanje porodniškega dopusta, ne starševskega porodniškega na 3 leta in tako naprej. Značilno za Slovenijo, v primerjavi z drugimi državami, ki so bile ne v takem, ampak podobnem, pa ne res daleč, podobnost zelo, zelo majhna, stanjo recimo prejšnjem sistemu, je ta, torej specifično Slovenija je ta, da v Sloveniji je sorazmerno močno žensko gibanje in tako je že marsikaj uspelo, pravzaprav se zaradi ženskega organiziranega nasprotovanja ni doslej v dobrega četrt stoletja v celoti uresničilo to, kar so želeli, vrnitev žensk nazaj. Mimo grede, v primerjavi z drugimi državami, po podatkih iz raziskav slovenskega javnega mnenja, je zaupanje v žensko organizacijo v Sloveniji zelo visoko, najvišje od vseh drugih držav, v primerjavi recimo s Poljsko, Hrvaško in drugimi državami. Ne vemo pa pravzaprav, kako bo v prihodnje. Zaradi tega, ker lastniki torej, mnogih družb se
se ne ozirajo veliko na to, kakšne so potrebe ljudi, ampak se ozirajo, kot vidite, predvsem na to, kako biti čim bolj konkurenčen, kako čim bolj tekmovati in kako čim bolj oklestiti socialne politike, kako narediti čim bolj vitko državo in tako naprej. Skratka, mislim, da bo ne samo vaš, tudi še drugi manifesti, ki so že bili sprejeti, pa ki verjetno bodo morali biti še sprejeti v Sloveniji, še zelo aktualni. Zaradi tega, ker se stanje v bistvu ne pričakujemo, da se bo izboljšalo, kvečmo poslabšalo. Mimo grede, ko komu povem, kolikšen, recimo, od nečaka, žena univerzitetna profesorica v Filadelfiji in mi dvojčke rodila, kaj rečete, koliko dopusta porodniškega je imela? 10 dni. To je razviti svet. Ne? In cela vrsta ljudi, ki prisegajo na razviti svet, nikoli ne omenja, kakšne so recimo dejansko potrebe ljudi, kako so zadovoljene. Ne omenjajo revščine in tako naprej. Omenjajo samo to, kar je povezano s tako imenovano kompetitivnostjo ali tekmovalnostjo, s konkurenčnostjo. To je pa mimo grede, ko vam je znano, povezano dobesedno z uničevanjem sveta, vsega živega pravzaprav. In daleč od teh zamisli o trajnostnem razvoju, tudi daleč od želja, recimo, teh dokumentov podnebne konference v Parizu. Ne? Ženske so pa tu notri, kot tiste, ki so ravno tako sestavina živega in ki so bile skozi dolga obdobja razumljene kot nekaj, kar se lahko prosto eksploatira, pač kot voda v potoku, da si je natočiš brez plačila. Torej, jaz bi zdaj končala. Veliko stvari gotovo imate v misli, da bi jih treba razčistiti in tako naprej. Imamo še nekaj časa in bom vesela, če bom izvedela kaj novega od vas. Omenjate nosilce noči, konstantno? Ja. Ok. Pa imam asociacijo na Ameriko, ki so bili vsi proti Trumpu, ali zmagali. Potem pa smo še paralela. Ženske so tako verbalno uspešnejše. Zdaj se mi zdi tudi, večina jih šta na Facebook pridobijo svoje stranke, če imamo dostopa do nekih uradnih virov prenosa informacij. Ne? Se mi zdi, da ženske pravzaprav s pomočjo Facebooka, tudi zdaj, kar jih gledam, in so bolj verbalni, veliko več objavljajo, veliko več pišu in imajo eno urodje, da lahko njihov glas seže zelo daleč. Ta tudi vi ste sami omenjali nonstop neke vire moči, pa tako, ampak se mi zdi, da pravzaprav nova tehnologija, ne, imaš komentar. Zapravo se suva vse, kar so pričakovali, ker ti ne more več ruši se stari svet, novi se vzpostavlja, kako bo funkcionira. Stari svet se ne ruši, stari svet se zelo pomeni. Torej takole, gledajte, nove tehnologije so na razpolago obema spoloma. In zanimam, a imate vi kvantitativne podatke o tem, da bi bile ženske veliko bolj navzoče v recimo najrazličnejših omrežjih kot moški? To zanima. Bom prav, to je moja področja. No, vse to, me zanima, res. Bom šel, ja, evo, vse, če imate vidi, ja. Tam fakt so sobi še nekaj. Ne, tudi zanima, kaj se spreminja, ja. Pa imamo občutko, tako kot gleda. Namreč, tako je, ne? Ženske več pišem, več govorijo in daljše sestavke imajo, vsi so tudi verbalne, bolj nadaljene. Torej, ni, to je zdaj eden od stereotipov. No, pa povejte. Veste, zakaj? Ma bom zapovedala. Zaradi tega, ker je veljalo v bistvu od Sokratovih časov naprej, da je največji nakit za ženske mok. In če je ženska spregovorila eno do dve besedi, to že ni bil več mok. Je že prekršila ta ideal ženske. Tako da, mimo glede, jaz sem bila zelo pozorna, ko sem bila še aktivno zaposlena, na sejem, recimo na pedagoško-znanstvenem ali pa potem na senatu na fakulteti in sem ravno zaradi tega, ker je veljal stereotip, da so ženske klepetave in ne vem kaj še vse, pa verbalno bolj zmogljive, kot ste vi omenili. In sem potem začela meriti in sem si pisala natančno minutažo. Najdaljši ženski govor, ki je bil zelo sistematičen, zelo natančen in ki ni bil upoštevan, je trajal manj, kakor poprečen moški, pa najkrajši moški govor. Pa še tole, ne, z verbalno zmogljivostjo se je tudi pogosto povezovalo, da so ženske bolj čustvene. Zdaj, kako sem tudi to preverjala, ne, ko je recimo vodja sestanka, tudi običajno ali dekan, ali pa njegov namestnik, ko govorim v moškem spolu, ker tako je tudi bilo do začetka skoraj do tega stoletja, ne? Da so dekanice, pa dekan. Če je se razburil, je toliko po mizi, je kričal in tako naprej.
To ni bilo čustveno. Normalno smo. Če je samo ena od kolegic, ki je bila navajena, ki je nekako osvojila tega diplomatskega načina izražanja, če je malo povzdignila glas, je to bilo čustveno. Ne, tega pa ne bomo spet. To pa ne. Histeriran je pa ne. Ne. To ni, to pa ni. Torej tako, zdaj glede teh komunikacijskih sredstev, ne, pa ena stvar, poglejte. Komunikacijska sredstva kot taka, ta moderna, lahko služijo na zelo različnim ciljem. Ne? Zdaj, Trump jih je gotovo ali pa kdorkoli jih izkorišča. Mi imamo tudi recimo znane osebe, ki neprekinjeno tvitajo. Ne? Ampak pazite, če bi samo tvitale, če bi samo tvitale, pa če ne bi tega javna televizija recimo, ali pa še celo kakšen drugi medij, v hipu povzemali kot družbeno pomembno, potem bi tisto tvitanje ostalo pravzaprav v ožjem krogu. Zato, če pa je to na javni, recimo, televiziji, joj, danes smo pa ta tvit, oh, pa hitro dobimo dva, ki bosta komentirala, ekolo, pa imamo, ne, novice dneva in tako naprej. Skratka, odvisno je, zakaj se uporabljajo, kako in kakšna je njihova družbena, družbena domet. Ne? Koliko, kakšno širino dosežejo. Če so podprte, potem so strani javno veljavnih in javno priznanih medijev, je to nekaj drugega, kot če to ostaja bolj ali manj v napol ali pa v čisto privatnem območju. Jo, mislim, da nekaj časa sem videl dnevnik sam, in ta nizozemski desničar, ko zapravo ki noče, noče dati intervju in tako predvsem uporablja medije. Ja, ja, zato, ja, zakaj? Ker tam ga lahko lepo izprašajo, imaš prepoved sovražnega govora, ga lahko lepo ustavlja, ne? In zato pravim, da... No to, vidite, če pa, da bi njihova javna televizija vsak njegov nastop takoj razglasila kot družbeno pomembno, bi bilo pa drugače, bi imel še večjo moč. A razumete, ne? Se strinjate? Se strinjate, da bo verjetno znamo, samo ne bo mogo se znamo. Je vprašanje, ne? Kako, ja, lahko, ne? Se, je, kako bi rekla, nekoč so bile prižnice, ki so pravzaprav prale možgane, ne? Zdaj, jaz sem nekako predavnimi leti od prižnice do satelita. Torej, zdaj upravljajo pravzaprav podobno vlogo pridobivanja pripadnikov, prepričevanja ti mediji in so zelo poceni, zelo dosegljivi, ljudje imajo pa predstavo, da vejo ne vem kaj, pazite, blazna množica podatkov, ampak mnogih temeljnih podatkov, ki pa zadevajo sam obstoj recimo enega, ene družbene skupnosti, pa nikoli ne znemo, ali pa ljudje ne nimajo možnosti do njih priti, zaradi tega, ker se to pa mislim, da ni naključno, se pravzaprav s tem mnoštvom podatkovja nekako lahko pozornost preusmerja. Ne? Tako kot se recimo na devico Marijo lahko ženske usmerja, to je vaš lik, molite jo, glejte jo, ravnajte se po njej, ne? In delajte po svoje to, kar vam pa mi velevamo, čeprav je to drugače, kot je pa devica Marija počela, recimo, ne? Saj brezmadežno spočetje ni. Ampak pazite, ravno tole zdaj, moderna komunikacijska sredstva omogočajo neke vrste brezmadežnost, ravno to, kar ste rekli, v komuniciranju, ne? Njeno brezmadežnost, ampak v drugačnem smislu, da ga nihče ne kontrolira. In to je pa po svoje lahko zelo, mislim, po svoje lahko zelo nevarno, ne? Zlasti, če ima institucionalno podporo. Bomo videli, kako bo, kaj bo, ne? Sicer so prizadevanja, da bi se tudi ta način javnega komuniciranja kontroliral. Ne, da ne bi šlo za odkrito sovražnost. No, sej, da, jutri bo tudi imamo precej teh seksističnih in drugih recimo, izjav, že zelo sovražnih, zlasti kar zadeva recimo spol, tudi v Sloveniji je bila pred kratkim ta akcija ocenjevanja. Tako, ne. Dobro, da ste na to, da ste na to opozorili. Ti, tale, Trump tweet tako ne more spati, ne? Mislim, da so glede spletnega prostora tudi zato, da je spletni prostor tudi bistvo nov prostor nenadzorovanega nasilja na ženskami. Če se feministke izpostavljajo na spletnih omrežjih, na socialnih omrežjih, na spletu, so zelo hitro žrtve najverbalnih napadov, samo da posmečam, prosim. Tudi grožen, tako s fizičnim nasiljem kot smrtjo, pol cela ta situacija s tako imenovanim revenge porn, se pravi pornografija izmaščevanja, k moški, ki imajo nekje pri sebi kakšne fotografije, posnetke žensk, pol v primeru, da naredijo one nekaj, kar njim ni všeč, to izrabijo
ne, za objavo na spletu in tako naprej. Ne. Tako da ja, je lahko zelo dobro urodje, to se strinjam, ampak je pa tudi tako, ne, so pač komunikacijska urodja so pač samo urodja, ki jih pa ljudje uporabljamo glede na neke vzorce, ki pa jih imamo že prej. Ne. Tako da se zelo strinjamo s tem, kar je profesor Jovan povedal, predvsem vprašanje tega nekega nadzora, to se tako lahko. Taka beseda, ampak takrat se rekla, no, zelo veliko nenadzorovanja. Jaz na daleč ne vidim, ne, pa bom najboljša, ampak ena roka se dviga. Vidim pa, da bom. Slišim pa dobro, samo na daleč ne vidim. Dobro. Jaz bila da najprej, ko še trd, da je master je dokazal, da so moški res tudi verbalno retardirani. Drugo, bi rada dokazal, da ženske dominirajo spletne medije in ostalo, ki mislim, da ni tako. Drugače ima profesor Jogan vprašala, pač rečenje je bilo, da ni prav, da se borimo za podaljšano porodniško. In tako ne, za 3 leta sem rekla primer. Ja, ker dejansko je to nekaj, v bistvu, da je država delodajalec ženske zato, da se ona reproducira in upravlja to delo. Ne? In vprašanje, če je to res progresivno. Mm-hmm. In smo tle svi z jedan pred sebo in... Čakajte, jaz vas nisem čisto dobro razumela, kaj ne bi bilo progresivno. Ali da ne bi bilo, ne vem, 3 letni... Vem še en primer, da zdaj v novem zakonu o zdravstvenem zavarovanju ne bi se ven jemal tisto možnost, oziroma omejeval možnost zavarovanja po partnerju. Se pravi, če ženska ne dela, ponovadi se je zavarovala preko partnerja. In oni to utemeljujejo kot v bistvu spodbujanje enakopravnosti žensk, ne, ker ne bojo več podpirati te odvisnosti od partnerja. Se pravi, ne vem zdaj, kaj je progresivno, ali podpiranje tega ženskega reproduktivnega dela ali zmanjševanje. Pač jaz osebno sem proti temu, da se to reproducira nuklearno življenje, tako naprej, ampak ja. Vi ste sprožili za eno zelo resno vprašanje, namreč problem odvisnosti od partnerja, kadar gre za zagotavljanje socialne varnosti, ne? Torej gre za zdravstveno zavarovanje in tudi pokojninsko, ker potem družinska pokojnina. Jaz tega najnovejšega ne poznam, ker sem se zadnjega pol leta ukvarjala z drugimi stvarmi. Če naj bi bila oseba, ne glede na spol, nosilka svoje lastne varnosti s tem, da je vključena v plačano delo, torej to je večina, ali tisti 1%, ki lahko živi od drugih sredstev, potem bi v tem primeru to, da se veže samo na eno osebo, recimo vse te, lahko bi rekli, socialne pravice, bila logična izpeljava. Ne? Torej, to, da je ženska bila v bistvu zavarovana zdravstveno, starostno, dobila potem penzijo in tako naprej, kot žena moža, ki je zaposlen, to je pravzaprav bilo in posledica tega, ne, da se je njena odvisnost od moškega pravzaprav priznavala, ne, in da se je s tem zagotavljala njena eksistenca. Zdaj, vprašanje pa je, če se ta usmeritev na eno osebo, mimo grede, Švedska ima že od konca 60-ih let to, da se in tudi pri nas do usmeritev na eno osebo, družinsko je pa v bistvu neke vrste, lahko bi rekli, dopustno, ne, ni pa prevladujoče, tudi sedaj že ni več prevladujoče. Ne. Če se usmeri samo na eno osebo, potem je vprašanje, ali imajo res vse osebe obeh spolov tudi enake možnosti, da si zagotavljajo eksistenco na družbeno priznan način. Tukaj je pa spet problem, kaj se razume pod plačano delo in sploh pod delo, ker so pa tendence, da se zaradi tega, da bi se zmanjšala, lahko bi rekla, da bi se zmanjšala oblik, da bi se zmanjšal pritisk na recimo plačana delo, običajno plačana delo na mesta, da se vsako delo, recimo, poskuša razumeti kot plačano delo. Tukaj smo na področju sexual work, seksualnega dela. Na to so v ženskem lobiju Slovenije postale kolegice pozorne, zaradi tega, ker se lahko, recimo, s tem, da se reče, se ima možnost
da dela. Ne? In če se kot, kot plačano delo razume tudi prostituiranje, potem je v primeru, recimo, skrajnosti, ki se ženskam bolj kot moškim dopuščajo, recimo to potem izhod. In se potem lahko to razume kot nekaj normalnega. Če ste gledali Jaz, Daniel Blake, ste videli, kaj to pomeni, je gledal do ta film. No, tisti, ki ste, ste videli, da je to zadnji izhod, recimo prostituiranja. In če se to postavi na raven družbeno želenega, je potem vprašanje. Mislim, to, kako bi rekla, ne, bomo videli, kaj bo, moram pa tudi sama pregledati te stvari. Ne? Da bi pa bilo, ne vem kako posebej, progresivno z vidika obstoječega stanja, je pa zelo problematično, je pa zelo vprašljivo. Z vidika potencijalnih enakih možnosti pa sem za to, z vidika potencijalnih, čeprav niso ustvarjene. A imate kakšen nasvet glede prioritet, ko bi se jih mogle progresivne skupine zastaviti, glede na to, da smo napadani in napadane tako iz čisto vseh smeri, ne samo kot ženske, ampak kot delavke ali sploh ne delavke in tako? Pač. Veste kako, kjerkoli, se kakršnakoli oblika diskriminacije pojavlja, se je treba pravzaprav upirati in zahtevati tudi možnosti, da se imaš komu pritožiti. Samo en primer, recimo, ne? Spolno nadlegovanje na delovnem mestu. Ni, ljudje so to doživljali, zlasti že večinsko ženske, ampak ni bilo sploh ustanove ali pa ni bilo telesa, kamor bi se lahko pritožila. To pomeni, da, je treba za, da se je treba upreti in če drugače ne gre na tisto najvišjo instanco, recimo, kaj zvem, to je lahko tudi ministrstvo, ali pa prej smo imeli urad za žensko politiko, ki ga več ni, je v okviru ministrstva za delo, družino in socialne zadeve. Če se, če se ugotovi, da je diskriminacija pri recimo plači, pri dohodku za enakovredno ali primerljivo delo, so zato tudi inšpekcijske službe in tako dalje. Skratka, najslabše je, če se samo moči, ampak pazite, ljudje so tako zastrašeni zaradi tega, ker če vejo, da so lahko jutri, zdaj imajo prekarno recimo zaposlitev ali pa celo za nedoločen čas, jutri pa je lahko na cesti, kar delodajalec recimo odkrito to tudi da vedeti, potem si ne upajo in to je problem. Strah pravzaprav je tisti, ki je začel zelo hrometi vse dejavnosti. Ne? Recimo, pred, ko zdaj govorijo, da se ni smelo nič govoriti pred socializmom. Jaz sem govorila lahko, kar sem hotela, ampak na osnovi argumentov in na osnovi podatkov, ki so bili zbrani po ustreznih poteh. Ne, da bi tako kot sedaj, ko se lahko vsaka laž prodaja, kakor se hoče in ko se lahko blati kogarkoli in kakorkoli. Vprašanje je, v koliki meri ima kakšna beseda veljavo. In spet raziskave kaže slovenskega javnega mnenja, je recimo bilo v 80-ih letih veliko večje spoštovanje znanstvenih izsledkov na različnih področjih, od recimo inženirskih znanj pa do družboslovnih, kot je pa sedaj, ker se pravzaprav strokovni argumenti v bistvu lahko kar spregledujejo. In v Sloveniji imamo zdaj nekaj tipičnih primerov, kjer ne pomaga ni noben argument več, ne pomagajo ekonomski izračuni, nič več. Ampak politiki gredo v navezavi z velekapitalom v bistvu naprej. Ne? Tako da stvari so resnično zelo, zelo, lahko bi rekla, problematične. Ne? In ljudje se bojijo, bojijo se za svojo eksistenco. Samo ta strah vendarle bo, kako bi rekla, prej ali slej bo prišel do svojih meja. In zato je treba čim več teh podatkov zbrati, kaj vse se dogaja, pa potem tudi nasprotovati temu. Zato imamo tudi organizacije, veste, recimo zopr to novelo pri pokojninah, je ženski lobi, ki združuje fizične in pravne osebe, torej različne tudi organizacije, zelo argumentirano nastopil proti in se je poslala zahteva na od predsednika vlade, potem do ustreznih ministrstv in drugih teles. Treba je reagirati in delovati, pisati, utemeljevati in javno nastopati, mislim, pisati preprosto. Ne? Marsikdo ve za kakšno stvar, pa rečem, ja, dobro, napišite, pa ne bom, ne?
Zakaj bi se pa v javnosti izpostavilo? Namreč, kar ste prej rekli, ne samo na omrežjih. Kakršnakoli javna beseda, ki ni povšeči tistim, ki so, kako bi rekli, takole, desno od nekega centra ali pa tudi bliže centra, naleti na zasramovanje, na vse sorte stvari, na klicanje, na zmerjanje, na klicanje po telefonu. To je treba vzeti kar v račun, kalkulirati, v račun je treba to, kaj se bo zgodilo. Ne? Skratka, sem vam povedala, ne? Kjerkoli se karkoli pojavi, je treba pa iskati čim več somišljenikov in somišljenic, torej obeh spolov. Pred 30 leti je bilo geslo teh novofeminističnih struj, tudi Sloveniji, moški, to se vas ne tiče. Pred več kot 40 leti, ja pred 44 leti je recimo revija Jana, ne sedanji tip, ampak tisti, kar je bil predhodnika sedanje zalje, je revija Jana šla ven, moški, to se vas ne tiče. In podobno so potem desetletje zatem recimo te so ženske feministične skupine v Sloveniji. Ampak kako se moških tiče? Vseh tistih, ki so nasprotniki recimo kakršnega koli spreminjanja, izboljševanja položaja drugega spola, ne samo drugega spola, tudi večine prebivalstva moškega spola in tistih, ki so za, torej nasprotnikov in za. Ne. Še kakšna stvar? A ste me lahko slišali, ker malo imam glas prizadet zaradi teh individualnih telesnih sprememb. Glede na to, da je ostal manj časa, bom jaz se dotaknila verbalnih sposobnosti, glede na to, da je to moje področje kot psihologinja, tudi trenutno je v recenziji en članek na to temo, na temo inteligentnosti in znotraj inteligentnosti verbalnih sposobnosti ni razliko spoloma. No? In tudi ni razliko spoloma v količini govorenja moških in žensk, če da razumijo. No, to je lepo. Torej, to je lepo, razen če ne nastopijo kakšni družbeni mehanizmi prisiljevanja, izključevanja in nabrežnega strahu, da boš razglašen za ne vem kaj. Ne. Torej, običajno so rekli, so, a pazite, kakšne grobe, če je kakšna ženska, ki je preveč govorila. Še danes sem slišala na avtobusu, manjka ji dedca. Pazite, žensko skrčijo na seksualni objekt, potem pa rečejo, ja, vse bi bila čist drugačno, če bi imela enega poštenega moškega, ne? Se ve, kaj bi z njo počelo, ne? Skratka, mislim, to, da, vam povem, na avtobusu, ker se vozim z javnim prevoznim sredstvom iz ekoloških razlogov, da ne onesnažujem ljubljanskega, ne že onesnažujem zraka, slišim marsikaj zanimivega, bolje bi bilo za en esej. Pa še bolj bi bilo potem zanimivo, če bi vam marsikaj povedala na predavanju, ampak ni časa. Ne? Jaz se vam zelo lepo zahvaljujem za pozornost, pa opravičujem, ker sem malce skakala pa dodajala, ampak mislim, da sem v skladu s potrebami sedanjega časa, na tu in tam, na kaj je pozorila, kot je sami še vam zdešnji bila. Ne? Ja, jaz se vam zahvaljujem, da ste se odzvali po vabilu našemu, vsem vam za udeležbo, pa še zadnjič, v sredo ob 16:00 se vidimo na kongresu. Ne? Ja. Ja.